Projektu so se pridružili tudi na številnih osnovnih šolah. V brusniški v novomeški občini so peto obletnico obeležili s premiero gledališke predstave Ko odrasten bom bil, sicer pa so v petletnem obdobju več dogodkov posvetili prav rastoči knjigi. V okviru tega smo imeli 7 večjih dogodkov, medtem smo izdali tudi kar nekaj knjig. Naše knjige si lahko ogledate v naših prostorih. Idejni oče projekta, novomeščan Jani Gabrielčič, je ponosen, da je rastoča knjiga v brusniški šoli doživela tak razcvet. In brusnice so ena lepa zvezdica na ozvezdju te rastoče knjige Slovenije in tudi širše. Tako da jaz bi čestital osnovni šoli, ravnateljici, učiteljskemu zboru in učencem. Tisto, kar je meni posebej všeč, je ena taka lepa skupnost ljudi in otrok in tiskaj nekaj najlepšega v kmečkih slovenskih vaseh, kar je lepo. Projekt spremljajo in spodbujajo tudi v Slovenski akademiji znanosti in umetnosti. Že prejšnji predsedniki in seveda zdaj tudi jaz z največjim veseljem, kajti knjiga je tista, ki daje najbolj imenitna spoznanja in znanja mladim. Eden najpomembnejših graditeljev rastoče knjige je tudi vaš kanal, sicer edini dosedanji medijski prejemnik Zlatega lista rastoče knjige.